Pozdravljeni vsi, dober večer. Pozdravljam vse, ki ste se odzvali našemu vabilu na počastitev slovenskega državnega praznika 25. junija, dneva državnosti. Vsi ste lepo prisrčno pozdravljeni in tudi vsi veseli smo, da ste našemu vabilu se odzvali tako v lepem številu. Počastitev letošnjega državnega praznika poteka ob zaključku uspešnega predsedovanja Republike Slovenije Evropski zvezi. Ob velikem številu dogodkov, ki so prijateljsko povezovali Slovenijo in Italijo, bi omenil le dva. Konec lanskega leta smo prebivalci vzdolž slovensko-italijanske meje proslavili tako imenovani padec šengenske meje in s tem spontano izrazili željo po poglabljanju prijateljstva in sodelovanja. Tudi v odnosu italijanske oblasti do slovenske manjšine so bili napravljeni pomembni koraki. Pričel se je izvajati zaščitni zakon po dolgih letih in sprejet je bil tudi deželni zaščitni zakon za slovensko manjšino. Upajmo, da se bo ta pozitivna usmeritev do slovenske manjšine nadaljevala, kar je bilo potrjeno tudi v obisku predsednika dežele Tonda pri zunanjem ministru dr. Ljubljani pred kratkim. Čez mesec dni mi bo prenehal mandat generalnega konzula Republike Slovenije v Trstu. Prisrčno bi se rad zahvalil vsem za sodelovanje in prijateljski sprejem vseh okolij. Moje delo bi usmerjeno v iskanju in tkanju prijateljskih vezi med sosednjima narodoma, z usmeritvijo v spodbujanju konkretnih oblik sodelovanja in v prihodnost in ne brskanjem po preteklosti, ki je bila za oba naroda boleča. Letošnjo srečanje v državnem prazniku smo združili z odkritjem plošče prvemu ustvaritelju italijansko-slovenskega slovarja Alasii da Samorita. Iskreno bi se zahvalil družini Turn Taxis za pozornost in veliko pripravljenost za postavitev plošče, ki jo bomo danes odkrili. Dovolite mi, da se tudi zahvalim sponzorjem, ki so prispevali k organizaciji tega srečanja. Julom Ljubljana, Novi Ljubljanski banki iz Trsta, Družni kraški banki iz občin, skupini KB 1909 iz Gorice, Friulek Sportu iz Trsta in Hitu iz Nove Gorice. Hvala. Ilustri